pozdravljeni, dobrodošli na naši novinarski konferenci. Namreč govorimo o tržnici, govorimo o delih, ki so jih začeli na tržnici in ravno v dneh, ko smo iz medijev bili obveščeni, da je bilo ugodeno pritožbam zoper gradbeno dovoljenje za izgradnjo garažne hiše pod Vodnikovim trgom. In kot da prejšnja mestna oblast želi pokazati svoje mišice, je pripeljala na tržnico mehanizacijo. Pravzaprav ravno zaradi razloga, ki govori proti izdaji gradbenega dovoljenja, zdaj niti ne vemo, čemu so raziskave namenjene, predvsem pa je glede na čas, v katerem so se začele preiskave terena, kot je označeno na ograji, delati, je ravno nasprotju z sodobnimi trendi, če tako rečem. Mi smo na pragu pomladi in res ni nobenega razloga, da bi preganjali prodajalce zelenjave, sadja, pa tudi drugih proizvodov in pa domače obrti z naše osrednje ljubljanske tržnice. Namreč to bo odvrnilo tudi Ljubljančane, da bi zahajali proti ljubljanski tržnici. Jaz ponovno pozivam tako odgovorne na mestni občini, kakor tudi na Zavodu za varstvo kulturne dediščine, da z deli prenehajo in za božjo voljo, kdaj bodo javne službe začele delovati v prid Ljubljančanov, v prid Ljubljane in pa tudi v prid naše umetnostne kulturne dediščine. Tržnica je in tudi danes s tole novinarsko konferenco smo v mestnem jedru, na eni strani Grajski grič, na drugi strani Ljubljanica s Plečnikovimi arkadami in to je sam po sebi dovolj velik razlog, da lahko rečemo, da smo sredi izjemno pomembne kulturne dediščine in naloga vseh je, da jo ščitimo. Predvsem pa je to naloga organov, tako na lokalni ravni, kakor pa tudi na državni ravni. In če tega ne počnejo, torej sami po sebi delujejo na protipraven način. Pri tržnici se vsi skupaj zavedamo, da stoji ali pade na tem, ali so na tržnici ljudje, od prodajalcev do tistih, ki želimo tam kaj kupiti. Je delujoč prostor, je tržni prostor, ki se ga želi z tem projektom očitno uničiti. In ta akcija, naj še enkrat poudarim, je zelo samovoljna glede izgradnje garažne hiše, mislim, saj vrsto argumentov, ki temu nasprotujejo. Predvsem pa ima tudi širše posledice. Če si boste vzeli čas in se sprehodili iz Mestnega trga naprimer proti Gornjem trgu, boste videli, da je kup poslovnih prostorov praznih. Torej, iz Ljubljane se želi odstraniti tiste, ki imajo neko podjetniško idejo in Ljubljana je nastala na podlagi živahne dejavnosti, torej trgovcev in obrtnikov. In rada bi poudarila, jaz sem Ljubljančanka, v Ljubljani tudi ostajam v samem mestnem jedru in zato res ne pristajam, da bi postalo staro mestno jedro prazno. Rada bi mogoče samo še povedala, kar je tudi delček našega programa, predvsem kako zapolniti prazne poslovne prostore. Tukaj še vedno vztrajamo na naši ideji, na naši pobudi, da se prazni prostori, lokali oddajo po najnižji možni ceni, torej z licitacijo, z minimalnimi stroški 1 evro, in enako velja tudi za druge proste prostore zemljišča, ki so v lasti Mestne občine Ljubljana. Torej tudi za tržnico naj bo ta dobrodošla kot taka, tako za prodajalce, kakor tudi za nas Ljubljančane. In predvsem se mora Ljubljana razvijati iz svojih korenin. Kot rečeno, zrasla je na obrtnikih in trgovcih in zato delajo res veliko napako tisti, ki jih podijo iz mesta. Tudi v druga
bi rekla, središča trgovska, če omenim naprimer BTC, kjer lahko vidimo, da se pogosto gre za idejo koncentriranja kapitala, predvsem v rokah tistih, ki so lastniki poslovnih objektov, ki za zelo drago najemnino te prostore oddajajo, tisti, ki pa jih najemajo, pa težko shajajo iz meseca v mesec in plačujejo svoje obveznosti tudi do zaposlenih. Torej v Ljubljani ohranimo osrednjo ljubljansko tržnico, predvsem pa, da nanjo privabimo čim več ljudi.